Evropska unija smo mi, oddaja z dr. Romano Jordan, evropsko poslanko. Oddaja Evropska unija smo mi na Radiu Celje. Spoštovane poslušalke in poslušalci Radia Celje, dobrodošli v novi oddaji, kjer bo naša gostja poslanka v Evropskem parlamentu, doktorica Romana Jordan, članica Evropske ljudske stranke. Pozdravljeni. Lep pozdrav. V oddajah, ki bodo na sporedu enkrat mesečno, bova skušali približati Evropsko unijo in Evropski parlament vsem nam, ki bivamo v državi članici Evropske unije, a se nemalokrat sprašujemo, koliko denarja gre v Brusel, kaj tam počnejo evropski poslanci. Vse to boste izvedeli v oddaji Evropska unija smo mi, kjer bomo ob koncu oddaje podelili tudi nekaj nagrad, zato ostanite z nami. Doktorica Romana Jordan, začniva morda tako. Kako bi nejevernemu Tomažu razložili, kakšne so prednosti Evropske unije, sodelovanja v tem zavezništvu, kaj lahko Slovenija pridobi iz tega pakta? Najprej naj se zahvalim Radio Celje. Res sem zelo vesela, da ste se odločili za to oddajo, da ste se odločili, da morajo ljudje vedeti več o Evropi. Kajti resnično je veliko zakonodaje, ki vpliva na ljudi, na življenja ljudi, ne samo na recimo zdravje gospodarstva, ampak na življenje, to, kako živimo, v kakšnih razmerah, in kaže, da bo ta integracija vedno močnejša. Zato je prav, da izvejo največ, kot je le mogoče. Sicer se mi pa zdi, da je tista dodana vrednost Evropske unije, ki jo tudi sama zelo cenim, to, da se bolje poznamo in da iščemo, kje imamo tiste skupne točke, kje lahko s sodelovanjem vsi pridobimo. To je ta pozitivni optimizem, ki ga lahko praktično vsak dan začutite, ko pridete na delo v Evropsko inštitucijo. Sej konec koncev pomislite na zgodovino Evrope, kakšna je bila zelo burna, to je pravzaprav zgodovina vojn. In poglejte zdaj v Evropi, kaj pomeni več kot 60 leti miru. Dejansko je to tisto, kar je prednost Evropske unije. Sicer pa se zagotovo ti poslušalci, recimo srednjih let in starejši, še spominjajo, kako je bilo živeti v prejšnji državi v Jugoslaviji. Recimo imeli smo valuto dinar in ob koncu je bilo treba zelo razmišljati, kako ga čim prej porabiti zaradi silne inflacije. Torej Evropa daje danes stabilnost, bolj stabilne, mirnejše razmere. Potem zelo smo si povečali zaupanje znotraj Evropske unije. Danes lahko recimo potujemo preko meja, ne da bi pokazali potne liste. Poleg tega pa imajo naši otroci zagotovo mnogo, mnogo več možnosti za izobraževanje v tujini, pa tudi za to, da si najdejo delo izven meja Slovenije. Ena najpomembnejših inštitucij Evropske unije je Evropski parlament. Vi ste tam kot članica Evropske ljudske stranke, zastopate Slovenijo. Kakšno pa je delo evropskih poslancev? Katera področja, na primer, obravnavate tam? No, Evropski parlament lahko primerjam po področjih kar z nacionalnimi parlamenti, kajti pristojnosti Evropske unije so se zelo razširile, tako da delujemo na področjih od zagotavljanja varnosti do energetike, raziskav, oblikujemo tudi skupno zunanjo politiko, skratka, področja dela so izredno široka. Bi pa rekla, da tisto, kar nas razlikuje od nacionalnih parlamentov, od recimo našega državnega zbora, je pa to, da imamo pristojnost tudi na čezmejni ravni in da se na nekaterih področjih zlasti trudimo, da uredimo razmere dogajanj preko meja, recimo pri elektriki in plinu, da bi pretok teh energentov potekal čim bolj nemoteno, ali pa recimo pri telekomunikacijah, ko ljudje gredo iz ene države članice v drugo, da se jim cene klicev ne podražijo za faktor 3, 5 ali celo več. To so tiste stvari, ki pa so dodana vrednost Evropskega parlamenta in ki jih nekdo, ki sedi v državnem zboru, ne more doživeti in o njih ne more odločati.
Kaj pa naprimer tematike, ki se nam zdijo problematične, kako naprimer problem, ki ga imamo mi tukaj na lokalni, regionalni, državni ravni, prenesti v Evropski parlament, da se bodo tudi tam pogovarjali o tem in iskali rešitev za vse nas? No, mi smo zelo zainteresirani za to, da glas ljudi seže do ljudi, ki smo zaposleni v Evropskem parlamentu in recimo, če kar pogledate prisotnost slovenskih poslancev, ki smo v Evropskem parlamentu na internetu, boste videli, kako zelo si prizadevamo, da bi čim bolj odprli poti do nas. Vsi imamo svoje spletne strani, na teh spletnih straneh imamo objavljene svoje kontaktne podatke, potem večina nas je zelo aktivnih recimo na teh spletnih omrežjih, kot so Facebook, pa Twitter. Imamo tudi svoje poslanske pisarne v Sloveniji, tako da to so vse tisti kanali, ki omogočajo tudi neposreden stik. Seveda se veliko tudi gibljamo po Sloveniji, je pa tudi potem ena možnost, da obiskovalci pridejo v Bruselj ali v Strasbourg, si ogledajo parlament in se tudi srečajo z nami. Skratka, veseli smo teh neposrednih kontaktov in ti niso odvisni samo od nas kot posameznikov, ampak si zanje prizadeva tudi Evropski parlament kot inštitucija, tako da je recimo nenehno odprt. Mi imamo vedno polne avle za obiskovalce, naša plenarna zasedanja spremlja naenkrat po recimo, ne vem, 10 avtobusov obiskovalcev, kar pomeni še 500 ljudi dodatno, tako da smo res tudi kot inštitucija zelo odprti. Don't let me down.
Evropska unija smo mi. Gostimo doktorico Romano Jordan, poslanko v Evropskem parlamentu. Evropski parlament ima 754 poslancev, Slovenija jih ima v Evropskem parlamentu 8 poslancev, kar je v primerjavi z Nemčijo, ki jih ima 99, ali Italijo, ki jih ima 73, relativno malo. Od česa pa je odvisno to število evropskih poslancev in predvsem se naš slovenski glas dobro sliši v Bruslju? Po mojih izkušnjah smo Slovenci izredno aktivni in naš glas se sliši in za Slovenijo se ve. Predvsem po dobrih izkušnjah, ki jih imajo ljudje Slovenije, v zadnjem času pa je nekaj tudi negativnih informacij, za katere sem prepričana, da če bomo stopili skupaj, jih bomo rešili. Ampak število poslancev in izračun je izredno zanimiv. Strokovno se temu reče, da ga določamo po proporcionalno upadajočem pravilu, kar pomeni, da je število poslancev sicer odvisno od tega, koliko prebivalcev ima določena država, vendar pa čim manjša je država, več relativno poslancev ima. Zdaj, kaj to pomeni s preprostimi besedami? To pomeni, da recimo en poslanec v Nemčiji je zadolžen za približno 826 tisoč ljudi. En poslanec v Sloveniji pa za 250 tisoč ljudi, kar je več kot trikrat manj. Se pravi, da se lahko mi bolj posvetimo svojim volivcem. Če pa zdaj primerjam še število z Luksemburgom, v Luksemburgu pride pa recimo en poslanec na 83 tisoč ljudi, kar je pač žepna državica. In v tem smislu se mi zdi, da je tudi poskrbljeno za solidarnost med državami, članicami in še nekaj moram reči. Slovenci velikokrat govorimo, kako je naša država majhna. Stopimo ven iz te majhnosti. Ne obremenjujmo se s tem. Poglejmo, kaj imamo, kaj zmoremo in to poudarjajmo. V Evropskem parlamentu imajo vsaj 4 države manj poslancev kot mi. To so Luksemburg, Malta, Ciper in Estonija. Zapravi, te 4 države imajo samo 6 poslancev. Majhnost naj bo torej naša prednost, ne pa slabost. Tako. In ta majhnost naj nam da več fleksibilnosti, možnosti prilagajanja. To pa je tisto, kar je zmagovalna kombinacija v teh razmerah globalizacije. Na spletni strani europa.eu lahko preberemo, da evropski poslanci v Bruslju sodelujete na sejah parlamentarnih odborov, političnih skupin in dodatnih plenarnih zasedanjih. V Strasbourgu pa sodelujete na 12 plenarnih zasedanjih. Kaj konkretno se odvija na teh sejah in zasedanjih in po čem se to med sabo razlikujejo te seje? Vse naše delo je približno podobno delo v državnem zboru, na enakih nivojih poteka, samo izrazi so drugi in jih ljudje niso navajeni, potem pa to zgleda vse skupaj kot ena uganka. Recimo, plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Strasbourgu je zasedanje, ko se dobimo vsi evropski poslanci, razpravljamo o določenih tematikah in glasujemo. In na teh zasedanjih sprejemamo stališča Evropskega parlamenta. To je tako kot takrat, ko se sestane državni zbor v Ljubljani. Ko se sestane teh 90 poslancev. No potem drug nivo je, da delamo v odborih. Podobno kot ima državni zbor odbor za gospodarstvo, okolje, kmetijstvo, tako imamo tudi mi razne odbore. In v teh odborih pripravljamo stališča, ki jih potem sprejema celoten Evropski parlament. To delo poteka praviloma v Bruslju. Je pa seveda razlika med državnim zborom in Evropskim parlamentom ta, da je pri nas samo en odbor večji od našega celega državnega zbora v Sloveniji. Potem so pa še politične skupine. Tako kot imamo v Sloveniji v državnem zboru stranke, Slovenska demokratska stranka, Nova Slovenija, liste, Desus in tako naprej, tako imamo mi v Evropskem parlamentu politične skupine. Ampak zakaj jim rečemo politične skupine in ne stranke? Zato, ker ima vsaka politična skupina veliko različnih strank, ker prihajamo iz več različnih držav članic in to imenujemo torej ne stranka, ampak politična skupina. Se pravi, delajo na vsebinski ravni v odborih, na politični ravni pa v političnih skupinah. Vsak od poslancev pokriva tudi specifično področje. Vaše področje je na primer energetika.
S katerimi področji se trenutno ukvarjate, katere probleme poskušate razrešiti? Na splošno je rdeča nit Evropskega parlamenta trenutno sprejemanje večletnega finančnega proračuna od leta 2014 do 2020. V okviru tega proračuna je namreč 56 različnih programov, in sicer recimo od tega, kako bomo s podpornimi ukrepi pomagali pri izboljšanju zdravja v Evropi, do tega, kakšno infrastrukturo bomo spodbujali, da se zgradi na področju energetike, prometa, telekomunikacij, do programov za spodbujanje udeležbe mladih v političnem odločanju, do recimo programov za trajnostni razvoj okolja, pa potem so tu razni strukturni skladi, kohezijski skladi. Skratka, to je rdeča nit. Sprejemanje oziroma obravnava teh programov, njihova zasnova, predvsem nam gre za to, da bodo ti programi vsi skupaj usmerjeni v eno skupno smer, da bo neka konsistenca med njimi in da poenostavimo postopke za črpanje denarja. No, omenili ste pa energetiko, tu se ukvarjamo seveda tudi s podobnimi problemi, je pa še ena stvar zraven, ki se mi zdi tudi zelo pomembna in je in bo zasedla kar pomemben del obravnave na plenarnem zasedanju v Strasbourgu v septembru, to pa je, kako se implementira obstoječa zakonodaja na področju energetike. Mi smo namreč sprejeli že leta 2009 en velik zakonodajni sveženj, ki določa ostrejša pravila na notranjem trgu. Ampak za kaj pravzaprav gre? Gre za to, da bi ljudje imeli možnost izbirati, pri kom lahko kupijo elektriko, pri kom lahko kupijo plin, in zato moramo imeti seveda enotna pravila po celotni Evropski uniji, hkrati moramo pa preprečiti zlorabe. In zdaj seveda se Evropskem parlamentu tudi zelo ukvarjamo s tem, ali se ta tretji zakonodajni sveženj res uresničuje. Vse vaše pobude, vprašanja, sodelovanja v razpravi, pa tudi poročila so vidna vsem nam, na primer na spletni strani europa.eu. Ampak ali je vaša naloga tudi poročanje slovenskim poslancem o tem, kaj se dogaja v Evropskem parlamentu? Naša naloga ni, da poročamo slovenskim poslancem, kaj se dogaja v Evropskem parlamentu, morajo pa biti poslanci v državnem zboru tudi dobro obveščeni o tem, kaj se pri nas dogaja. Zato imajo svojo kontaktno osebo, ki spremlja delo Evropskega parlamenta in poroča državnemu zboru o tem, kaj se dogaja v Bruslju in kaj se dogaja v Strasbourgu. Ima pa državni zbor odbor za zadeve EU, ki praviloma organizira svoje seje ob petkih, tako da se jih lahko udeležimo tudi poslanci v Evropskem parlamentu. In na teh sejah slišimo, kakšna so stališča vlade in stališča državnega zbora na posamezne teme. Sicer pa jim organizira Evropski parlament tudi srečanja v Bruslju, ki se jih udeležujejo poslanci iz posameznih držav članic, in tja prihajajo tudi naši poslanci, tako da ta med seboj in pretok informacij bi rekla, da kar dobro teče. Današnja gospodarska situacija je težka in obstaja vprašanje, ali še je potreba po tovrstni evropski organiziranosti, ko se zdi, da ima vsaka država svoje težave in da bi bilo najbolje, da vsaka svoje rešuje? Ja, to so res huda vprašanja, od katerih je zelo odvisna prihodnost Evropske unije. Ko se je kriza začela, smo bili zelo hitri. Tudi v Evropskem parlamentu smo se pogovarjali o tem, kako se prilagoditi tej novi težki situaciji, in odgovor je bil zelo jasen, da samo z več Evrope, da večje sodelovanje lahko pomeni tudi večjo konkurenčno prednost Evropske unije. Vse skupaj je pa v času globalizacije prav zgodba o tem, da smo konkurenčni, da lahko proizvode, ki jih proizvajamo, tudi prodamo, da nismo predragi, da dovolj hitro sledimo potrebam v svetu. Mislim pa, da je bil problem predvsem v tem, da na načelni ravni smo si bili zelo skupaj, ne samo v Evropskem parlamentu. To je bila tudi ves čas zgodba Evropske komisije in tudi Sveta Evropske unije in Evropskega sveta, torej tudi ministrov držav članic in tudi premijejev držav članic.
Zdaj, problem, ki ga pa imamo in zaradi katerega se ta zgodba tako dolgo vleče, je pa ta, da seveda to sodelovanje in krepitev sodelovanja pomeni izgubo dela suverenosti držav članic in tu se pa države in pa seveda vlade temu nekako želijo izogniti. Želijo si, da bi probleme same reševale, ne pa, da jih rešujemo na evropskem nivoju. In mislim, da je bil glavni problem evropske integracije ravno ta, da smo v preteklosti sicer iskali sinergije, vzpostavljali skupne mehanizme, kot je recimo tudi evro, nismo pa vzpostavljali nadzornih mehanizmov in ukrepov, kaj če se države članice ne držijo dogovora. In to moramo vzpostaviti zdaj. In ravno v času krize torej vzpostavljamo tiste boleče mehanizme in to je problem. Smo mi. Naša gostja je evropska poslanka, doktorica Romana Jordan. Klepetamo o Evropski uniji, Evropskem parlamentu in vsem tem, kar nam lahko ta zveza prinese. Tretji del oddaje pa bo vedno v naši novi oddaji Evropska unija smo mi lahkotnejše narave in številnim evropskim poslancem bomo zastavili eno preprosto vprašanje. Začeli bomo pa z našo poslanko, torej doktorica Romana Jordan, kako bi vašo državo Slovenijo opisali z eno samo besedo? Težka naloga najbrž, kaj ne? Težka naloga z eno besedo. Se bom oprla na izkušnje, ki jih imam z obiski mojih kolegov v Sloveniji. In če je res samo ena beseda, jaz bi rekla prijaznost.
Aj, obrazložim. Seveda. No, moram reči, da kar nekaj ljudi je bilo od leta 2004 v Sloveniji, tako recimo, da jaz vem za to, da so bili službeni obiski in vsi so bili presenečeni nad našim razvojem. Ne vem, kaj so pričakovali, ampak očitno ne tako razvite države. Bili so pa presenečeni tudi nad lepo naravo, ohranjeno naravo. Ampak tisto, česar pa res niso mogli prehvaliti, so pa rekli, kako so prijazni ljudje v Sloveniji. Zadnji teden v avgustu letos je bil en tak obisk poslancev Evropskega parlamenta. Obiskali smo agencijo ACER v Ljubljani in prav to so izpostavili, da so ljudje na ulici izredno prijazni, da so pripravljeni pomagati in da vsi takoj, da sicer ne vedo naši gostje kako, ampak da ljudje kar vedo, kdo je turist in da takoj začnejo ogovarjati v angleščini. Se pravi, ta pripravljenost pomagati. In jaz sem tega zelo vesela in to še enkrat dokazuje, da Slovenija dejansko bi morala se še bolj opreti na zgodbo o razvoju turizma. Kaj pa, ko na primer pripeljete goste iz tujine semkaj k nam, kateri je tisti turistični biser, ki ga takoj pokažete vašim gostom? Ponavadi za turistične bisere itak ni časa. Tako da, če si kdo vzame čas, da ostane recimo čez vikend, potem me seveda vpraša za nasvet. In v tem primeru pač svetujem tiste stvari, ki so najbolj znane. Zagotovo je to recimo Postojnska jama, zagotovo je to Bled, zagotovo je to Portorož. Seveda je pa tudi tu okolici Celja ogromno stvari, ki so za pokazati. Meni se zdi recimo zelo pomemben Celjski grad. Še zlasti, glede na zgodovino, kako močna dinastija je to bila, to pa veliko krat rada omenim. Poslušalke in poslušalci Radija Celje, to je bila prva oddaja Evropska unija Smo mi in vabimo vas, da se nam ponovno pridružite v sredini oktobra, ko bo naša gostja na Radiju Celje doktorica Romana Jordan. Ne spreglejte pa nagradnega vprašanja, ki se bo zastavilo že čez nekaj trenutkov in vam lahko prinese lepe nagrade naše evropske poslanke. Doktorica Romana Jordan, hvala za tole premierno prvo oddajo na Radiju Celje in se vidimo zopet v oktobru. Hvala tudi vam. Evropska unija smo mi. Oddaja z dr. Romano Jordan, evropsko poslanko. Oddaja Evropska unija smo mi. Na Radiu Celje.